Kaj pa kaj kontrabanta, se kaj spomnite še, mislim, kak je bilo? Ja, tisto, kaj se pravili, jaz spomnim, ne. Kaj se pravila, viš. Kar je mat pravila, kaj je kontrabantila tam z Jugoslavije, kje so nasili. Jajca tako, sem se pa tabak pa tako. Nasili, pa cukar. To se kontrabantil teč jaz. Kaj je pa moka, bila moka, tam se Jugoslavija je imela, bila moka, to je... Tisto se pa tudi haniljki čez, ja, ta stari, kar je se pravil, jaz ne bi jaz videl, ne. A pa se spomnite kakšnih, rečmo, takih zanimivih ljudi, ki so bili, rečmo, kot Mici Kovačeva, recimo? Ja. A se spomnite kakšna ta, kaj je bil tak, pa da je bilo fajn se spomniti? Ja. Ne vem, jaz harakul, so bili ti taki ljudje, starejši, ko so bili, ja, tam, da bi jaz večka tuk, se ne spomnim. Te bahnari so bili, kovači so bili, taki so, ko smo prišli k njemu, pali, pa je hauru z hrovina te, kjež na taka reč te pravil tu. Drugač pa da bi jaz kjež nič. Drugi se pa ne spomnim, teta vem, da je lodata sestra, tista je znala vse, kdaj se je kjer radil, kjer dan, kjer, vse je žena videla, odkud je kjer zvira, koliko kradov nazaj vse. So bile tudi, brala pa tudi, brala je pa tudi, če je srečla, je brala mam, so viš. Kaj naprej imela knjiga v rak? Bilo uno har na tratah. Kak je bilo mi, se spomnite? Kak... Mo, cela Marička. Marička je bila, ja. Marička se, ja. Kaj čas je bilo. Marička, Micka. Lekar, Micka pa Marička prhiš. Ni bilo tukaj min, kad jih je zdaj? Ne, danes pa ne... Danes pa še zapolnim se ne več. Ja, res je tak. Si me je prej rekel, da tudi veliko se ste s tem ukvarjal, da ste rodil štimal. Tudi. Čempine nasajal, skire, skire nasajal, vse tako, pa ronce, no, pa akus je delal, tako. Včasem tudi kaše pledu, zdaj ne več, ka ne morem na vrat vitr. Ne, ne morem več. Pa sem pa tesal sem tudi, trame sem, tesal vse to sem. Vse sem probal. Tak je. Skire, ja, tisto pa še danes, ronce tako, pa še danes nasadim. Ja. Skladve, tako, vse nasajal sem. Macole. A ta hiša tukaj ste vi zgradil? Ne. Hiša so pa hpila ma 62 leta. Pali, pa takrat ni zdobo, ne cementa menerči. Pa so pa za 3 leta šele, 64 na noč prišli to. Pa smo vse okna menjati, vse vrata menjati. Vse smo mogli striha menjati. Pa so pa tali, 64 leta smo pa to. Prej smo pa stanovali na razpad, to je ekonomijski razpad. So lahko kar 3 leta, jel? Pa smo pa to hpila, ja. Če ne bi jaz novo hišo delo, pa tako nis za cementa nis da bil. Pa je bilo pa tu na prodaj, smo pa hpila tu tam. Ne smo noč prišli, ne smo ni na saj. Narejena je bila pa hiša, ta hiša narejena je bila 1912 leta, ta noter. Kjeri so bili pa prejšnji lastniki? O, kako se pisal.
ti vidiš, kako so bili. Te so se Petrnel. A, Petrnel, ja. Ne, je imela, prej ena je delala hiše. Pa, pa ni imela držine, je pa, pa ni, ona, iz cirkne ena povjerovala. Ona teta njena, je bila teta njena, je povjerovala ta hiše. Pa ona je predajala. Pa so se pisali po Petrnel. Kako ste se pa ved vas spoznala? Kje ste se spoznala? O, na veselic. Kaj, ja, kaj, kaj, o, žene, 58 ali to. Na veselicah, kaj, še v veselicah, pa če je tjera prišla. No. Ja, tista gospodina, ja, pa... kaj predala nama. Vdova je bila, moč je med 20 padla. Pa pa imela na sina, pa hčer. Sin se je bi pa nesrečil. Hčer je šla po postojne, pa je pa tam ostala, se je pa že ročila na učitelišče, je šla. Pa tam ostala, ja. Pa je pa ona bajta predala za to. Gospa, a vi ste tudi iz, a ta iz Idarja, kako? Ne. Skanomljena doma. Jaz sem pa skanomljena moja. A lahko še vi malo poveste o svoji družini, tako da vemo? Ja. Jaz sem pa skanomljena, pa na drugih 11 nubrh išč. Jaz sem na 8 let stara, sem šla na vajsk. A to obratim na vajskom paračen. No, pa je pa žena ne, ime med 20 padlo, ne, haj bi kap. Imela pa dva sinova. So oba vajsk. Zdaj pa ben ga ni bo doma, sama je bila, teta ja. Pa je prišla k nam, da ne da kjerha, kaj je v nas povhn. Da ne, pa sem mene dal kakar. Pa sem lahal 3 leta. Pa sem prišla domov. Sem na malo cajta, da imam par mesecov, sem ješ dal pa drham spet slušt. Pa sem pa har služila spet 10 let. Pa sem pa šla, sem šla pa v moja bolnica delat. Zato sem pa nastala har pr... na razpad, kad sem imela bližji za naček par. No pa smo pa tam prišli. Pa sem pa spet 10 let doma, zaradi otroka, jih nisem imela kam dit. Pa sem šla pa na kolektor delat. Pa da delala 17 let. Tako da imam prezon, sem bil mehn, imam že, ja, no, kaj. Kaj sem imela malo delovne dobe, le 22 delovne dobe. Tako da prezon imam. Tako da je v redu, kaj je danes, jaz sem imela 22, takrat je bi še kar v redu prezon, kaj ima je danes, kaj ima pa 40 let. Je pa zelo tam. Takrat vse, so vse štiri danes, pa ne več. Je pa tako. Takrat je bil kolektor danes, pa ni več. V redu. Se vi, kad gozdari ste pa veliko za rudnik delali, verjetno, ne? Ja, drava, največ drava, ko se je kurili za rudnik. Pa ono so, jamski list. Še delo za rudnik. Jamski list smo delo, tisto vse za predpoljce, kar so not predpoljce. Tisto smo pa za rudnik delo. Največ jamski list sekal. Tisto, kjer od goše smo prebirali, pa da smo, kar je tiste mire, pa ne take, 10 naprej je šel. Do 20. Do 20 je bilo vse šlo v jamo. To drugo je šlo pa na žaha vse. Pravim, da jaz sem dobil 60,000, knap je dobil 250-260. Taka razlika je bila. Se spomnim, aha, kad smo jahali kop, ja, jaz sedel, šel k malkam, mi šli ma pa pit. Jaz sem dal, jaz namorim ka njim. Mi je zdal, je rekel, kad je dobil, viš, han je dobil 250, pa 60,000 pa držino. Lidje smo šli skozi.
A niš bil ne da srat. Tak je bilo puni sa apalak. Srat, kad ta... Kad smim, kad smo začeli jahat. Kad brš me še vzjel, nisa 53 leta. Me ujaha. Pa sem da bil 63 leta, sem mi pa da bil. Da sem lak šel, da sem mi uradno jahar. Pa sem mi pa naredil spit, vse. Pripravniško, vse sem mogel narediti, pa pa... Pa sem pa ražel sam jahat. Tako je to ja. In kaj pa meni rečemo tu jagat? To nisem lovit, a ne to je vse? To je vse, loviš jagat, pa meni lahko loviš ti hreš, sitov loviš, srnako loviš, zajce loviš vse. To je to. Ali pa lovc, no, lovc. Lovc je kot oseba. Jagat pa loviš, a ne? Tako je to. Kak, a tukaj v vaši vajti kurte na drva? Kak ima? Na elektriko. Na drva, ja. Na drva. Centralno. Centralno, ja. Na zalahovnik je tudi ja drva. Ja, imamo. Tam so radijatere za odpad. Bojmo že precelni, če ne že. 30, če ne več. A, več. Več. 35 let že. Ne. Ena, 82. 83. Ja, tam nek. Ja, tako smo rekli. Ja, se je fajn toplo, no sicer se ni mrzlo zunaj, ampak vseeno, je, čutite. Ja, tukaj not je pa harku. Ima pa harku. Tu pa. Ja, zdaj še na stara lice, da me zjem. Še tu kimova, da lahko. Da lahko drva kupimo, pa ja. Dakar sem sam naredil. Je bilo dobro, se mene sam delo, zdaj pa na morem več, več kecer. Je pa tako, da na morem več. Drav nared mi pa svak pripelje drava, kaj ima hčer. Tadej imamo raz drav, ni problema. Povejte mi, v glavnem velikrat reče, da so včasih bile dost bolj hude zime, kot zdaj. A je res bilo to včasih? Ja, res je bilo. Res. Ko jaz spomnim, kaj je bilo... kaj padlo sneg, padlo celo zima mraz. Pa je bilo tako, skoj se je bilo lih mraz. Pa je bilo tam 16, 17, 18, 20. Spomnim pa tudi, kad smo jaz 48 leta, šo s fotom furala zelnic, za nov let je padl pol metra snega. Pršila tako, a juha, vse skapnil. Cela zima do marca mesta smo furali z vazom. Ka pa navad smo imeli take smuke, da smo smukali, da je tekli pa snegu, ka tu, pa tu ne smuči, da sledi dar. Tako je bilo in smo natisnili vazil. Ka včas ni bilo mašin, ka zdaj se vse na skojnem spelali, liš, vse. Pa je padel, padel v skapnil in cela zima smo bilo kapnili. Spanjem na Krekoš, je bilo tu v Harku, da bi lahko srejstvo na Dunaj. Kad spršil v Bila, pa kar je bil let pršil tist, sriš noter, mrzel nije parka, zjebil, kad smo biti pa oblečen, če ne si se pa prehladil. Tako je to bilo, ja. Pa paletija so bila pa tudi vroča, kak je bila? Tudi vroča, tudi. Vseh noč je bilo, pa tudi da še vi. Povnem, kaj je bilo težko pa kasil. Kaj je bilo... Če je bilo 40 dni lep, včasih ni tako kasil danes. Danes tudi vremenslovci vi je, dobro vruhana je. Takrat pa ni meni nič vidu. Edino oni stari nisi so videli, jutro pa došli. Ne vem, kak je vidu. Kaj se spomne mamo, očeta, rekel, jutro bo doš, kak pa vi ste vi, oče, ja. No mi vidim, da je del tanta mohla ni ta prava, je rekel, pa je vidim. Ja, pa je mi riz doš.
Se pa spomnim, kaj prepovedoval, vse na vreme je prepovedoval. Se pravi, da je sem videl, da je kakšna mahla, pa je že znala cen. Ali je znala cen, tam je kaj mazalupo, čekavka, kaj mazalupo je pa gledal. Če je še tako, rekel, jutro ma daš, pa je nič videl. A viš, ali pa, pa ne vem, kad smo snušili, naložili, pa so ne ženske držale, se je tisto vse vkrat na robe brin. Pa smo vam pravi, ja, da ma daš, pa je mir isti dan. Helikoptera, ne? Helikopter ne gre. Lejte, pa zdaj, zadnje cajt je tudi tukaj veliko vitra. Včasih ga ni bilo toliko vitra, ne? Ja, velika je me, velika čekana, več vitra bo. Velika je me, menj vitra bo. Tisto zla bloš. Neču ne zdaj so bi te želeli, da takrat je bel vitr. Je bel vitr. Meje, če se pa seka, ima halu, ima kaj. Je pa tak tu. Predtem več vitra je, borje, juh, karkoli pride. Ja, te, rečmo, kad je pavska borje, tam je drhač. Tam je, tam je tista prelomnica. Tam je tu knisk na drtn, če zhara pa kralj pritiska, pa gre, pa se pa bo, pa uliče. Tam je pa druga muska. Tak je tu. Pa, kaj se spomnite kakšnih poplav, je so bile včasih? Bila je, da, kar so bile klavže, so bile poplave, drugače pa ne. 26 leta je bila poplava, kar sem slišal drugih. Da je bilo tadal, kak reče, zmaral to ne harka iz ta hiše v nje nalivu. Da bi plav se naredil, da je bilo har, da je bilo har, da videl je har, da da ne bi jaz, kakrat je kaj, oni dali Sveti Užev, kaj ti pa kapjeva. Pri nebesih. Da vode harde je bila voda. Pa da so minali tisto knapi, da je voda dal, vode, da se je pašlo. Še dva prišiče, da vode dal naslednjem, da je šlo pa vod, kada vode. Takrat, kad so pa lis, kad so bile klavže, ker so pa lis plavili, posledbat so počakali, da je bil doš in pa so klavže odprli. Mazorup, da tam idrske klavže, Mazorup je bil jaden, k njemu čebr, kar se mu je striha voda na teh, pa je šel in videl, da ta tudi klavže povhne. Pa je šel odprit, klavže je spadbit, kad so mi na take vrata, je tisto spadel in je pa drvo nesel. Tako je bilo tisto. In koliko cajta so tista drva pa šla do Idrije, kaj veste, koliko? Ja, tu, da bom, tudi je piš pršil pa drvo kul. Da je pršil pa videti, da je hrje. Kad so mi te v Idrije hrable. Da so mi hrable, kad se je pa tiste drvo stanje. Sedni mi še hrsekovkom. Antratnik. Samo hrabljaš in bi šel, kaj bi tak pot po vrh, da če je kjeru, da bo šel čez, da je šel, da bo piknul na drevo, kaj smo jim, haj pa te nilja, je šel ta no mož takrat. A je bilo 26 ali 29 liter, tak ne. Kapal pa ni več tu bilo. Pa detalje pa ni bilo več, niso plav več. To je bil kar dosežek, neko, kar se tudi fajn je, ja. Da vi ste slišal iz prve roke, bi rekel, ne? No, vezal sem pa klavže har te. Raš sem pa jaz naredil to har. Zdaj na nov, kar je prej. In pa 28 metrov dol hršt. Ja, pa šikla smo, pa pokril to prej, pa zdaj se že v drugič pa kril. Kaj so, pejte tu, kaj so šinkljni? Tu so take sene, striha, skudni ste rekli. Svoj šinkli krojš moraš zbrati iz jevca. Pa krojš na pare, vse tu gre. Pa nabiš striha, pa jih pa položiš tako, pa lukne pa krivaš. A viš tak pa kanc, pa ta pa kriješ, ta pa kriješ, ta pa. Dve vrst pride, ali pa tri.
če doplih delaš. Včasih se je sem iz tega delalo strega. Tam tem, če idrelo, pa kreta tam s tem. Ta stara bajta v vsev čas. Pa špiče to je bilo bajta. Strašen bakanc. Da je tisto fajn natekal, kad če ne, v 20 letah je bila hnilo. Če bi kaj skrmo den cajta dala, kad se preja teče, da ni vlažno. Se stajmo sinut, mi smo naredo hrobil, kazuc, pa ščir tudi. In štravsu temu dohterju, sem klav že s tem, tudi smo ščir jaz naredo, tudi pa krev. Tudi pa krito, a njih je pa prehniral. Tisto je pa za še zdaj 20 let, 22 let ima še hard, pa bo še lahko še tokemo. To je čist lahko na strehe, pa je čist tako, en centimetr debelo. Kot plah je tam, koliko lani sem, veš, še nekaj, pa tisto moraš znat kriti. Poknjenih takih stvari bi bilo vredno, da bi se zdaj nazaj, a ne? Ja. Si jaz, imel se tu, jaz 50 leta smo štala pa krivo, pa nam novo naredili, hrtke z mestre. No, pa se en mož stare bi rekel, ti boš popet, se boš navadil krajt. No, sem se pa res navadil, sem jih naredil 6000. Njih pa naredil 6000. Šenkno. Skodile se pravzaprav slovensko. Te pa delaj še varenci hartu. Bo videl dan po televiziji. Še delaj še. Ja, tu, pa imaš pa znat tu list. Še pet, ja, ne, tri leta, a štir. Štir leta nazaj sem šel tale v Krnice, amu. Pa krevo nareč, bi rad izšinkno pa krev. Zdaj, kdo bo zbral drev za to, ka ni vsak. Mora biti pa 7 drev, a jevca ali pa smrika, da je se kroj. Morate pa znat tu. Moraš znat tu zbrat. Sem šel njem zbrat, pa sinco šla. Pa se jih nakrali 2000 ven, da se pa kril pa. Pa zadnje noge, a 20 en dorče, se bi rad navadil krajt in tu pa zna. Mi smo pokazali, kako tu gleda, jedan pa deva tu. Sin no tudi zna tu deva. Iz kakšna drevesa ste rekel, da je? Jevca ali pa smrika. Ja, jevca ali pa smrika je tu. Pa to je verjetno pomembno tudi, da se sika, a ne? A seveda. Seveda, to je pa najbolj pomembno, da ni sukno. Tu se vesen, kar ni večna, Zakani večno, najboljši. Kukaj ma ste pa se spavili mes, kad smo rašli v maju sikali. Zaštala, no tiste, kad smo 50 leta delali. No, v maju bi suk noter. 40 letni bi rašli, pa noči znil, kar padle dan. Pa smo pa novo naredila z bratom. In smo pa krili na nov čas, pa smo jih razvedali. Česne nog smo naredili. Zanimivo. Kako se pa spomnite, da je pa kiš na radio, a kdo je mu kaj radio, kako se je pa slušalo kaj? Aha, jaz ne bi, pa nam ni, najzatih piloš, moj biti ni še, ja. Kdaj ste? No, jaz ne pa htila. A 59. Ja, tam nek. Ja, 59 leta, me se ni paka šest. Tako sem ga lahko pila, ja. Ne, 59 leta. In bilo sem, narska sem imela 8000, pa na kredit sem ga bila vdela. Pa se red narska poviš, da najst, tudi sem tu povela, da sem kredit plačovala. To da, tako je, nisem imel, na kredit smo imali, kaj pa druga. Jedno pere se ga ja nekaj takrat sem napila, še zdaj ima na vrh. Ja, še skos. Takrat, a nismo dal, boš pa je pa tak ostal. Ostal, ja kje češ. A pa vi, kak se pa vi spomnite, kak je bila pa elektrika včasih, je bilo tisto? Ja,
tato prišla, je bila letrika, kar pa vrh. Kaj pa še tiste, povrh, drat je bil kar povrh. Povrh pa tam, da bi keš nagrevc, pa kaj taha. Ne, ti pa ne bo reč. Sam dvi žarn sta bili. V stranišču je bila, še ne. V kuhn pa tole, dveh je bilo. Nehač pa ni bilo neč. Kako pa čisto včasih, kad ste bil čist smehen, takrat pa tudi ni bilo že... Ja, takrat sem bila pa krbit. Krbit so bile tiste rudniške, kad sem imel v jamah. Po petrolevke. Krbidovke sad ja nema. Ali po brljivke smo imeli. Ali pa tako je štirne sam imelo, viš. Kaj bi noter, pa si petrol nalev noter. In je bi tako tvande, ali tisto je bilo, drugo pa ne bilo. A doma smo imeli krbidovke in pa petrolevke ste spolne. Tako so prišel, da pa bila tudi je bila luč. Pa sem pa isto vse noter delal, na vse noter delal luč. Sem se pravi včasih, kad so bile so ti krbidovke, pa se je tudi prej hodilo spati, ali kako bi rekel zvečer? To da, ali pa tak, dan je bil, kaj se, ali pa tista krbidovka me sutila tam. Ja, pa tudi, če smo prej vstajati, kad danes, danes tako hre na šek, gre z avtom. Čas pa hodil po dvi urnem kraj. Sem hodil na valice delat, pa sem šel peš. Ja, dvi ur sem šel od doma, pa sem prišel kje. Je bilo ura 8, no pa sem delal do 4, pa sem šel, sem je v 6 doma nekako. Tako nismo barake naredili, smo tam barake, da smo pa prespali tam. No, barake naredili, stena taka, brunarica, pa nota kamle zložili, ognišče. Har kale pa tako je dratoval, ali pa stel kato kje pa skuhal pa leto. Še zdaj sem dal, liko ni dal, kad sem dal kato, kofren kato s njemu, sem dal zdaj tu. Pa šaden mora biti nekaj, ne vem kje kam. Ma imam dva s njemu, pa ne vem kam. Kad smo pa leta kuhal. Ali pa krempir smo skuhal not, pa amal, pa snim. Pa zabila smo nesli, pravo, a na vsak tedn si pa noca na kilo zabile. Špeha ali pa kar koli sjemo. Tisto je ludac, zabile je ludac. Tisto je ludac, vem, kad smo li v 4 v kop, kad smo delali, je bilo zabile ludac, tudi jaz. Se najedu, v redu. Tudi pa lenta bila, da delala čista hačna, kad danes. Pa kusna je, a je palačen zmi. A je palačen zmi, viš. Tak je bilo. Da je bilo dost bela kusa takrat, takak. Bel. A ribe se je tudi kaj lovilo? Dajte si še malo po gor. Aha, pa zavim. Ja. Ribe pa jaz nisem njemu vestali. Se lovil, sa pa njih pa smo, kad se ste lovil. Še brat moj Silvi, kaj bi, oni je vstašil žanke v te ribe, vstat prinesel. Jaz pa samo en, kad se spomnim, je bjaden, dali, kaj reš v cirk na to, kak reče, na tramku, ima velika dal. Je ljava hrebo ribe lovit. Jaz nam neč njim veselje v ribe. Pa smo pa šel, sem pa šel z njemu, je dal kaš v zum. Tak pleden kaš, sen, hrevo stisnil, kad dal v tratniku čekavnika. On je šel hrv na palce, ki se kaš držal, on je na palce hrv šel, pa jih je prnal noter. So jih bilo navojilo, on je 36. In pa tisto prinesemo, da mu smo spekli. Je mat nam spekla tisto. Nehač pa jaz treba ni s njemu. Smil je venkrat, pa ima. A madrasa pa teh, no, šla ta napravati, a takrat nisem mu vesel. Mi ni šlo, ka bi ljudi razrnaka ukrasti, to bi bršel. A madraso je bilo včasih več? Ja, pa še zdaj več. Zdaj se štad, pa tudi mu dva, ko so to prišlo. Svomila, krava svomila, to.
pa smo kasel tako, kar smo enkrat, nih en 24 pospravil. Hana ta, vajta ta nad nam, kaj je prijeli. In ni tlajt več hrabt. Od ona viš kešni so mi taki. Pa ti strivc, kaj je kar tiho. Pa sem kasil, pa sem da, a se je hrev, pa sem ga počil. Pa da pa ti izkvadrat tev zga da bil. Pa tudi zdaj se da bi je pa ta uni, kaj ima je tiste bile uha, tisto ni navarno. Uš, tisto je korisno. Mišlovi. Tisto je uš. Ne pravim, da tisto je ni navarno. Kaj ima bile uha, so pa bile uške. Ja. Kak pa ščebili, a ščebila so bila včasih, se himildi? Nih tak se mi, popolni mes čekom. Unikaj se himil, pa domk se je pisal Janez, pa Peter, pa domk stala brata, a ba mila čebel. Pa velik čebel sta imele pajnev, takrat in šeloma čebelarjev, ni bilo tuk. Mi se pa, zdaj se pa več čebelarjev. Pahar, ni trije sta bili čekom, kar je bilo čebelarjev, zdaj ima pa skoro vsaka ta druga bajta čebele. Sicer ni, pa danes več kaj dolučat. Ja, fajn, se, jaz zdaj nekako smo kar povideli marskej. A je še kaj ta, kar mislite, da bi bilo zanimivo, da... Novim, jaz. Da mladi vije, rečma, ja. Kaj je tukaj drhačno življenje, kad je bilo, ne? A če je drhačno življenje danes. Če je drhačno življenje, drhač vse. Ja, se, pa drhač ni bilo tudi danes, da biš vse, kar češče imaš znal. Takrat nis da bil neč. To če vemo, da edino če je kjerke predal, da je kupuk na bajte drhač. Tegla ni znabil, ne znabil, cementa ni znabil, ljudi ni znabil. Danes imaš pa sam, če imaš nar, boš bajta narejena. Boš še narejena. Tak je to, ja. A mi boste, prosim, sem še enkrat povedal vaš ime pa pri, pa letnica rojstva. Podobnik Albin, rojen 8.3.1933. Pa še vi, gospa. Podobnik Marija, 26.6.36. Koliko vas pa je bilo v družin? 7. Ja. Pa mogoče povedite malo o vaši družin, kak... Jaz mi ta stari pa je bila na sestra, kaj še živo je tam dom starih. Je tam v dom starih. No, dva, trije brati sta pa mladi pomrli. Adne je pa umel bil, Staneta je bil 42-letnik. Silvija je pa, Slinovka je bil pa 44-letnik. Marjan je bil pa 49-letnik, tako je bil pa kabalov. Kaj ima zdaj sindahov, kar medski turizm. Ja, ona sestra je pa bila prejč, tista je bila 38, ona je pa 40, je pa še živo. Je pa kar v lup, kjer so te tištari. Pa tudi pa rejc, pa tkanom ne spada. No, to, to, nas je bilo šti. Pa fotre je bilo 10, mama je bila pa 12. Tak je bilo. Kaj so pa delali starši, kaj so? Fotre je, on je bil pod domah metije. Metija, mat je bila tudi doma, nim kamer, nim bilo neče. No je pa je pa delat šel, na zadnje bi pa šel delat, je po penzionom, borčesk penzion je jemu, pa tada ni 15 delovne dobe jemu, pa borče bi, ta vajska bi tam v bolnici, drajnice naso. Tako je bilo to. A pol je tudi kaj pomahal delat ta bolnica on? Tudi, še to znesu. Pa kaj smoč Felix, tam v hrab, kar je bil jedan, pa je bil pa on, oka Šandrov, sem odjal Rupnik, se je pisal France, pa je bil hnizda v Luzijsk. On pa no tiste partizane, vse je, tam nisem nič videl, viš.
nisi neč videl, da je bolnica tam. Kaj enkrat kanc se pa videl. Pa bi ni do ljudi, kaj bi šofer. No in če ta paznal, tomu hrab. Aj, še paznal se. Kjer da Pepe, kaj bi rudniški, tisti bi tudi har, panč, an, aršin. Pak malo mi je žen, pa nam spomnil. Milče, strabuše bi tudi. A še da povhn. Še to mi povede, a se je smučalo se je včasih, kaj ta? Lih takšno. Lih tako se je smučal. Ja, ja sem ne ljubljal, da bi tako... Smo hodili kamer šel, če si čel smučem. Na ovaj smo šli v nedelji hmas smučem. Pa se pa smučal dalj, pa si bi prav prej doma. A veš, a se je lih tako, tam niso bili take smučke, škike prema mi se rekli škitem. Sjeno je bilo narejeno, viš, žahal si vam, pa si pa, ni bilo neč tega žlebu posred, neč. Nih tak se je. Je, meni bi še fotar prinesel, te smuče ški, iz postojne nemške vojske, kaj pa po vojske, tam stražaru še tiste vjetnike. In je tam prinesel dva para, pa sem je pa prišel jaz, kaj to ni dolg. Am pohodni ure, če mu je dal, da bi mi za spomin smo pa dal. Če ne bo postavljen. Da bi vedeli, kaj še ne stavlja takrat. Vojaške ški, prav. A vi jih pa niste ne sam naredil, kaj ste tak mojster? Ne, tega pa nisem delal sam. Je bil pa stric. Od mame stric, je bil maje, pa je naredil nam. Tu. Ja, pup, tim jaz naredil, pa nisem. On je pa sem naredil. Tak je zasedet, pa je pa, ka me še ne har. Tiste sem pa naredil. Se pravi, penzijuno vam dolg čas ni? Ne. Pa lovit še hriste kaj? Hriste še ne? Ne, še so lazim se. Še lan sem se nakal strlu, pa tri lisice. Lisice pa tudi niso za ista, ne, da ne? Ne, igli so pa med vajsko. Med vajsko so pa igli. In za kva pa niso za ist, mislite? Ja, za ist je, če bi lih preživ bi, sam je ima kislo meso. A vidite, ima kislo, kad medvedka praje tukaj dobro. Še jeme, tam ni bo kakšne drbute, je marolince išta. Kad je marolince idu, nik tako meso je. Pa ti trofeja, tu so vse vaše? Vse ima je to, vse. Ta je ena velika bila, ta veliki bil. Ta je velik jedan. Daj ste te, ha? Oj, bi pa zabil. Mare biti kaj, mare biti že 30 let. Kje ste, ha pa? V Kačevi. Tega sem tudi v Kačevi. Zdaj imam ha prišiče, viš, tega sem tudi v Kačevi. A se pravi, tukaj okoli pol ni tukaj velikih takih birgov? Ne, je, da biti, zdaj je že vse tudi prnač. Pa je silno skrlo lani imel take razirje. Ne si jim pravzaprav od brata si štrlo. Tisto tudi jaz tako hujem trofeje, vse delam jaz. Tudi vse samo štimar? Vse samo štimar. Še drugim tudi, kar je edino.